Ljubljani meri in vse deluje z podporo Google in Androida. Hvala. Polnilna mesta in velik osrednji predal. Zanimiv detalj, letvica in prišita armaturna plošča. Notranjost je 85% recikliranih materialov. Prijetna na otip in zanimiva. Prostora zadaj, ko sem si nastavil sprednji sedež, je dovolj, ni pa ravno odlično. Tudi za noge, recimo, tole je zelo utesnjeno in marsikoga potrebno.